Klom! Plesavci primaju plesavke za boke. Plesavke, plesavce će za ramina. Če smo pripravljeni? Smo pripravljeni? Emil. Tukaj bo ples. Obnašajte se, kot se obnaša na plesu. Terorišnica je pa ples! No, zmeraj se najde kdo, ki bi rad bil kaj posebnega. Doktor, kdo pa sta ta dva? Mi dva! Vse to vodiva! Te ne poznate? A tako? A vi dva vse to vodita? Kaj pa potem jaz delam tukaj? Ampak to je nesporazum! Mi dva! Mi dva! Sva izvedenca za metafore. Ha, seveda sta. Vsak je nekaj. Eden je Savel Pavel, drug je Poljak, vidva sta pa izvedenca za metafore. Ha, doktor, tega pa še nismo imeli, da bi bila dva isto, kaj? Mi dva smo od zunaj. No, beden ni od zunaj. Vsi smo noter. Vsi smo v. A ne? Trohojovski. Tego on nie pije. On pija tylko polską wódkę. Samo to mi jeszcze ostalo. Samo to mi jeszcze ostalo. Zaprite tista wrata tam z góry, tutaj bo ples. Musi bomo plesali. Tut vidva, kole. Rokco, samle, kole pa na ramo, kole. Ples je družabna zabava. Ples je terapija. Glasba človeka dvigne šalko, moram imeti dobro šalo, dobro glasbo in ples. Do tega ni rad, je nor, kot ste nori vsi tukaj. Samo ne bomo plesali, kot v kakšni zanikrni gostilni polko. Valček! Valček bo! Pianist! Gremo! Zakaj? Preveč civilno zgleda. Ne, Simon, ne, ne, Simon, ne, Simon, ja. Simon! Apropo, ne. Še eno vprašanje. Je mogoče, kdo med vami in ne bi želil plesati? Odlično. Da tudi miške ne slišim. Pianist, gremo! Vse je pospravljen.
Si smo noter, lepo se razumemo. Malo sem utrujen, priznam. Ni bilo lahko. Trdo in umazano delo je za mano. Ampak lep ples je bil. Še enkrat se zavrtimo, pol pa spat. Pariš, Golobija, če ne zamerite, danes je ponedeljek. Pa kaj pol, doktor, kaj pol? Se veste, do ponedeljkih pridejo novi. Doktor. Vse se znova začne, sami ste rekli. Poslušaj, kakšna lepa tišina je tukaj. Še tisti tam zgoraj v jarku je nehal tipkat, tale tukaj spi. Ti pa ponedeljek. En nov. Ne morem pomagati. En nov je prišel. Še en iz leta 1830. Spet en Poljak. A? Ta pa pravi, da je Chopin. Bojim se, da bomo morali začeti vse znova. Chopin, a? Skrita ideja! Kaj bomo pa temu morali odrezati, doktor, da bo znal igrati na klavir? Jezik! Roko! Kaj bo pa igral ta Chopin? Frederik Chopin, veliki briljantni valček.